Vsako vajo naredimo 8-krat. Stojimo razkoračno z rokami v priročenju. Z zgornjim delom trupa delamo zasuke, pri čemer so roke višje od ramen, pogled pa sledi gibanju. Stojimo razkoračno z rokami v priročenju, a ramena so sproščena. Glavo sukamo na levo in desno stran. Pomembno je, da vajo izvajamo kontrolirano in počasi. Glavo lahko v posameznem končnem položaju zadržimo 2 sekunde. Stojimo ob steni in se z roko oprimemo stene. Lahko pa tudi mize ali stole. Z nogo zamaknemo v prednoženje in nato še v zanoženje. Noga prosto niha, zamahi pa naj ne bodo sunkoviti. Noge ne dvigujemo više od mesta, kjer čutimo bolečino. Vajo ponovimo tudi z drugo nogo. Stojimo na eni nogi, drugo pokrčimo in objamemo koleno, lahko pa se za boljše ravnotežje oprimemo stene. Krožimo z gležnjem pokrčene noge v eno in v drugo stran. Naredimo 8 ponovitev, nato zamenjamo noge. Stojimo razkoračno, stresemo roke, noge in trup.